svet Slovenske demokratske stranke je prav kar sprejel sklep, da sprejemo koalicijsko pogodbo. To je glede na statut osnova za to, da se jutri podpiše ta koalicijska pogodba z ostalimi štirimi partnerji. Na tej podlagi bodo nastali tudi formalni pogoji za to, da se vloži za prihodno sobotno sejo državnega zbora kandidatura za predsednika vlade.